Drage dame, cene in gospodje, lepo pozdravljeni. Jure, pripeljala sva se s kom ali s čim? Ne morem si zapomniti tega imena, vedno rečem s kurirjem. Zato, ker to nisi. Pomislim na stvari, ki nisi. Pa se bo tako hvala, spomnil. Kako prijazno. Kavalir. S kavalirjem. S kavalirjem. Mogoče pa mislim zato, da sva se pripeljala s kurirjem, ker sem večkrat v paket zrihtan. V kartonu vidi. Tako presenečeš. Ja. Čeprav nam je rekel gospod, da je to zaston sredstvo, zaston sredstvo, ki te pelje po Ljubljani, ampak je rekel, da mladih fantov ne pelje. Mislim, mladostnikov. Da rajš mlade punce vos, ali kako? Ne, jaz mislim, da kavalir je eno kavalirsko vozilo, s katerim se lahko meščani prevažamo po Ljubljani in predvsem nam je zelo, zelo pomagal, tudi, ko imava celo snemalno ekipo ja. In veliko enih Čeprav, kamer. Gledalke in gledalci, vem, da to ni videti iz podcasta, ampak mi imamo en kup ljudi. Vsaj 7 snemalcev, 3 tonske mojstre. Catering. Masko. Napitke. Napitke, vse to spohni, vse, kar samo rekviziti. Ker si že spil 3 kave. Ja. V glavnem, lahko bi prišla na grad tudi z Urbanom. Veš, kdo ali kaj je Urban? Urban Slomšek iz... Ne. Komuna zastavo staro. A ni to on? Urban je pa tudi tale vlakec. A ja! Turističen vlakec, ki pelje na grad. A to je se imenuje ja. Urban? Ja, Urban se mu reče. Vlakec Urban. Aha. Tako da, kar se tiče, poznaš besedo multimodalnost? Ne, David, tega pa ne poznam, kaj je multimodalnost. To je, to so različni načini ja? Prevažanja zaokroženi skupaj. In temu, tehnike prevažanja? Ja, rečemo multimodalnost. V modernih mestnih središčih. Ja, se pravi, ti lahko izbiraš med, recimo, bicikl, ki ga imamo v Ljubljani, urban, kot vlakec, ja? Kavalir. Dobro. Si ga ravno kar spoznal, kakšni skiroji in to različni načini prevažanja v tem zadnjem, ali pa rečemo kar v ožjem mestnem območju, pešconi in tako naprej. Katera pa tvoja najljubša metoda prevažanja po mestu, po mestnem jedru Ljubljanskem? Jaz velikrat vzamem bicikl. Dobro. Zaradi tega, ker je tisto ta prvo uro je zaston. Bicikeleja, ja. Je eno uro za sto. Ti se registriraš, ja. Mislim, da ti na leto vzame, jo, zdaj ne me za besedo držati. Registriraš se, daš noter tvojo kartico, ja. Zaradi tega, če bi slučajno se bicikel ukradil, ga nekje pozabil ali karkoli. 100? Ne vem, koliko ti vzame. Ne. Ampak ti vzame na leto, mislim, da 3 evre. Ja. Vsaj včasih je bilo tako, 3 evre ti z kartice vzame za to uporabnino in potem vsakič, ko priješ z Urbano, s kartico, ja. Priješ do tega mesta, kjer prevzemaš bicikel. Ja. Dobro. Se pofočkaš, vtipkaš noter kodo, izbereš bicikel in do 1 ure je to zaston. Se pravi, če ga spet parkiraš v eno odjemno mesto, kjer okoli po Ljubljani, pa zdaj jih imaš tudi v Črnučah pa v BTC-ju, se pravi, vzame dovolj. Daš nazaj in znotraj 1 ure je ta vožnja zaston, po 1 uri se pa nekaj zaračuna, ampak spet ne vem čisto točen koliko. Pa se držiš pravil glede vožnje kolesa po mestnem jedru Ljubljanskem, kaj ti to ni dovoljeno? Povej mi pravila. Ja, pravila, zanj sem prišel dol pri filharmoniji po stopnicah, ja, a meni skoraj en bol. S kolesom. Kolikor jaz razumem, se tu ne sme voziti s kolesom, je treba stopiti z njega. Ja, veš kako je, v pešconi, zdaj po različnih mestih so različna pravila, ampak ja. V Ljubljani, Ljubljana je zelo prijazno mesto. Ja. In skrbi za to, da v pešconi sobivajo vsi uporabniki različnih teh mikromobilnosti. No, Ljubljana je prijazno mesto. Ljubljančani te znajo napizdi, če jih srečeš. To je pa res. Je ne, res. David, da, ja, ti se lahko se pelješ, to sem pa preveril, lahko kje? Se po pešconi pelješ s kolesom. A ni to prepovedano? Ampak v hitrosti pešcev. Ja, koliko je to? S kirojem se lahko pelješ. 0,2 km. Sej te noben ne bo meril, ampak bistvo pa je, da ima pa pešec v pešconi prednost. Ja. Pešec ima pešconi prednost in ti kot kolesar
voznik skiroja na rollerjih, karkoli pač že voziš čez sredi. ne smeš vijugati med pešci. Preveč ljudi je zadnje čase, ki so objestni. Ker mislijo, da če sem pa jaz zdaj na kolesu, pa lahko praktično karkoli. Jaz zelo podpiram kolesarjenje, zelo podpiram tudi tiste, ki recimo na mest, da se z avtom vozijo skozi središče, pa povsod na okrog, da vzamejo kjerokoli drugo obliko mobilnosti. Ampak dejmo biti strpni, ker jaz mislim, da največje bistvo vsega tega je, da pazimo drug na drugega. A je tako? Se zelo da strinjam. Da smo pozabili na to. In objestnost, kot si jo poimenoval, jaz mislim, da ne izvira v sredstvih prevoza samih. Ne. Lahko imaš Lamborghini, lahko imaš bicikl, lahko imaš barko. Če si objesten, si objesten, je to odraz današnjega časa, ker je svet je zblaznel. In recimo, ko si ti v avtomobilu, ja. Ali pa ko si peš, ti grejo na živce kolesarji. Seveda. Ko si na kolesu, ja. Ti grejo na živce avtomobilisti in pešci. Me grejo vedno vsi na živce. Vedno. In kolesari, in avto, in človeštvo na splošno. Belci, črnci, Kitajci, vsi. Vsi. Vsi mi grejo na živce. Se pravi, ne glede na prevozno sredstvo. Ti si šel v kontrasmer, ne da ne segregiraš, ampak segregiraš, ampak vse enako. Ne izključujem. Jaz ne izključujem. Ti si res en fair težak. Če si, mi greš na živce. No, ampak lepo, da sva pripeljala do tega, ker zdaj smo v tednu mobilnosti. Teden mobilnosti, ja. Že več kot 20 let poteka, Evropski teden mobilnosti in tudi že več kot 20 let je zraven in Ljubljana in mislim, da kar nekaj mest po Sloveniji. Sosednjih Vrhnika. Možno. No, in poanta tega tedna mobilnosti letos je trajnostno povezani. In, veš, kako si razlagaš? Trajnostno povezani. Prav to, kamer smo mi dva zapeljala, da smo povezani, se pravi, da znamo živeti kot en ekosistem vseh mobilnosti, multimodalnosti, ki v tem trenutku bivajo tukaj. Okay. A veš, recimo, meni gre ena stvar v prometu, mi gre zelo na živce. Včasih, vem, ni bilo toliko prometa, ni bilo vsega, ampak je bila ena cesta. Ja. In so pešci hodili ob cesti in kolesari so se vozili in avtomobili ali pa konjske vprege ali karkoli že takrat bilo. In ni bilo potrebnih nobenih črt, nobenih večnivojskih pločnikov in vsi smo lahko bivali normalno in je to potekalo. Zdaj kar naenkrat rab. Pešec svoj pločnik, kolesar svoj pločnik, avtomobilist en ali pa dva ali pa celo tri pasove zaradi tega, ki jih je že toliko. Zdaj bojo kar naenkrat prišli skiroji, bo svoj pas za skiro, pol bo svoj pas za avtobus, pol bo svoj pas za taksi in mi dajemo... Za depresivne, za vesele, za ekstroverte. Mogoče pa res, za tiste, ki grejo tja, za tiste, ki grejo nazaj. David hoče povedati, da bo svet postal ena velika cesta. Cestišče. Ja, exactly. Ampak če te prav razumem... Mi kvadraten meter v Ljubljani stane koliko? 80.500. In raste. Ja. Ja. No, in mi dajemo preveč enega prostora avtomobilom. A razumem? David, če te jaz prav razumem, hočeš ti zdaj napeljati na dejstvo, da bi lahko skupaj živeli. Da bi lahko v miru in harmoniji se prevažali. Res iz točke A do točke B, ampak tu se pa zaplete. Zakaj se zaplete? Ja, tipični primeri so, recimo, avtomobil. Oh. Recimo, prvi primer. Pekarna, cvetličarna, pločnik, vhod, kolesarska steza, cesta. Parkirišče pa, recimo temu, 50 metrov stran. Ali pa še manj. In kaj se velikokrat zgodi? Avto, ki je parkiran na pločniku na kolesarski stezi. Zapelje. Ja. Segrem samo po rože. Segrem samo in med tem pride pet kolesarjev, ki se more potem bodi si po pločniku umikati in ogrožati pešce, bodi si na cesto in ogrožati sebe. Samega sebe, ja. Kajti promet je krut in avtomobili so železni. Se strinjam. No, in vidiš, v primeru, ki sem ga prej pripeljil, ne, če ne bi bilo pločnikov, če ne bi bilo ločenega cestišča, tako. Tudi te težave ne bi bilo. Ja, nauk epizode, ostanite doma. Ne hodite okrog. Ne, je pa res,
Je pa res, da recimo na ene parih teh evropskih posvetih sem že bil o sami mobilnosti in glavna težava, ne samo v Evropi, tudi v Ameriki, samo da v Ameriki rečejo temu last mile problem. Ja. Se pravi, mi smo pa to po, v Evropi vzeli za težava zadnjega kilometra. Se pravi, aha, ko ti prideš do mesta, ne, ja, kako se boš zadnji kilometer, kjer je ponovat največ gneče, so zastoji, mesto lahko sprejme samo toliko avtomobilov, samo toliko parkirišč je na voljo, kako se boš prebil do te tvoje točke znotraj centra. Ne? Veš, se pravi, da ti parkiraš na nekem park plus ride, ne? Ja. Se pravi, to imamo tudi pri nas že, te točke parkiraš tam, vzameš, včasih so bili žetoni, zdaj imaš urbano vozovnico, ja, za avtobus, greš na avtobus in greš do tja. Vzameš skiro, vzameš bicikl in se na ta način premakneš do tam. Ampak tukaj je pa že malo več tega podzavestnega planiranja. Ja. Se pravi, jaz zdaj kot, kot nekdo, ki bi rad čim prej prišel v center, ne bom več zapelil v podzemno garažo tukaj pod, pod kongresnim trgom, recimo, ki ga gledava tamle spodi. Ja, lep razgled, lep dan. Ja, ampak, ampak bom dejansko mogel malo splanirati in bom se ostavil na Viču, bom šel na Park Plus Ride, ja, in bom tam vzel bicikl, ampak bom ravno tako v 10 minutah ali pa 15 minutah prišel do centra, ja, brez stroška parkiranja, malo se bom razmigal in še brez tega časa, ki, ga bom, ki bi ga porabil za to, da bi iskal park. Jaz mislim, da so rešitve prave in na mestu, mhm, ampak jaz mislim, da človeštvo ni dovolj zrelo. Zaenkrat, govorim globalno. Ali zrelo, ali smo pa preveliki egoisti? Egoisti smo, absolutno, sej, sej to je jasno. Ne? Sej, sej smo imeli 2 leti epidemije zdravstvene, ne? Sej, sej smo videli, kaj se je na svetu dogajalo. Ne? Mm. Sej, mi smo drug drugega začeli obtožvati. Ja, res je. Ja, ti, ti si kriv, ti si, ja, kriv. Ja. Ne, Šišmiš je kriv. Ne, on je kriv, ne, ta je, on je kriv. Toliko smo se obtožvali, da na koncu nismo imeli več virusov, odkoder prihajajo, ampak z črke grške abecede. Absolutno. Kje so najslabšo pokasirali Grki? So se oni kdaj pretožili? Alfa, beta, gamma, delta. Zakaj ste rekli, da je delta virus? No, in tu se mi zdi, da smo lahko se veliko naučili o človeštvu, o človeški sebičnosti, hmm, o človeški gluposti konc koncev, da nam je povedal, da mogoče pa še nismo čist zdravi za to, da bomo pa zdaj začeli v obzir jemati, kot si dejal, problem zadnjega kilometra. Uh-huh. Problem je ta, da, da smo šli zadnji moment od doma, problem je ta, da nas ne zanima nič druga, problem je ta, da, da naredimo gnečo potem in da gledamo na svojo rit. Jaz sem recimo eno leto zdaj lastnik enega od električnih avtomobilov za dnevno rabo. Ne? Ti si spremenil svoj način premikanja. Jaz sem, ja, spremenil svoj način premikanja. In, in tudi, a veš, kaj ti moram, ja, povedati? Da ne zamujaš več. Zakaj? Včasih si bil znan po tako imenovani Godlerjevi konstanti. Godlerja konstanta, to je akademskih 15 plus 15. plus 15. To je dvojnih akademskih 15. Dvojni štamperle, tako rekoč. ja, zakaj? Ker električni avto, bom rekel, z njim se ne moreš vesti kot z dizelom ali pa z bencinerem. Zakaj? Dizel, benciner ti tiščiš, pa če vidiš, da imaš za 300 km, pa če ga boš zelo tiščal, ti bo po 100 km ostal še, če boš res tiščal, še za 50. Mhm. Najmanj. In ne boš imel problema s tem. Električni avto pa se ne obnaša dobro do ideje, da greš ti zadnji moment od doma. Mhm. In moraš vzeti v obzir, planirati vnaprej, in na nek način se začneš drugač vest, planiraš drugač, imaš pa lahko parkiraš, na, daš pound. To je tudi en, en plus. Ne? In imaš tudi zaston parking za čas polnjenja. Ne? Tako imaš zaston parking za čas polnjenja. Pa tudi mislim, da pešci pa kolesari se veliko bolj počutijo, če izbiješ z električnim avtom, kot pa z dizlom. Z enim Land Roverjem ali pa z enim mastnim Fordom. Se ti zdi, da je to ta trajnostna povezanost, jaz o kateri govori teden mobilnosti? Jaz mislim, da. Da, da. Zbil me je, saj je bil pa električen. Osa. Misliš, da to v evropskem poročilu, ja, napišeš? Napišeš, je bil pa. Me je, je bil, me je zbil, je, ampak je bil pa električen. Evo.
EVA, električni vehikel. Ja. No, pa še nekaj je, ne? To je, dobro, zdaj sva zatavala v električni avto, ne? Sem si predstavljal, če bi živel v Ljubljani, ja, jaz bi od enega polnjenja in od relacij po Ljubljani, pa se bi ga dvakrat na mesec samo polnil. Res je. Glede na to, da se polne. Ne, glede to. Na to, da se ti vozi si iz Brežic, pa po pravici povedan, takrat, ko si ti kupoval električno avto, ja. Sem ti jaz rekel, ne vem, če je to zate, prava če izbira, boš lahko, ja. Ampak zato, ker se mi je zdel, da ne boš do te mere spremenil ta svoj način trajnostne mobilnosti. Ja. Ampak si in si nehal zamujati in ja. Zdaj izboljšuješ zrak tukaj v mestu. Ja. Ker se mi zdi, da ravno električna vozila so tista, ki dajo pa res direkten učink samim mestnim središčem. Ja. Se pravi, če ti spustiš v mesto ali pa če blokiraš dizel, se točen ve, da če ne bo več dizelskih vozil v centru mesta, se bo nivo zraka izboljšil v roku nekaj mesecev. Ja. Zelo. To so dejstva. Zdaj pustimo, veš, kako še vedno pridobivamo elektriko, ampak samo ta mikrosprememba mestnih yes. središč je pa z električnimi avtomobili veliko na boljši. Skos, ko se vozim po peš conah, rečem, dihajte ljudje, ki se mi umikajo pa priklinjajo. Dihajte. A pa se ti umikajo, glede na to, da je to tih? Ko pa makadamo, ne, hecam se seveda, ne vozim se po peš conah. Ampak zanimivo je razmišljati v tej smeri, da kako je primoran nekdo spremeniti svoj dnevni urnik na račun tega, da ima električno vozilo, ko ga kupi, bi lahko še z drugimi sredstvi in tako bi lahko živeli v sožitju, miru in harmoniji. Bili povezani, kot smo nekoč bili in kot morda nekoč spet bomo. Tako. Kaj pa ja, ne. Gospoda, zelo na hitro. Jaz moram povedati, da midva, zdaj sva malo karikirala kakšne stvari, ki se jih tudi ne dela. Absolutno, saj se šaliva. Ampak še ena stvar, ki se je morala dotakniti, ki se je ne počne in ki je zelo pogosta v samih mestih. Parkiranje na invalidskih mestih, na mestih, ki so rezervirana za invalide. To pa mislim, da bi mogla biti pa... A veš, ko sem imel včasih sramotilen stebr, no, to kako bi mogla spet Nama so, a tudi, če imaš nalepko na zemljit? Nama so iz mestne občine Ljubljana poslali mail ja? Z najboljšimi izgovori ljudi, ki so, se pravi, redar te ustavi. Samo ena stvar, pred ja. Gremo na maile, da zaključiva v zvezi z, ker še spada k prejšnji temi. Moda. Gospoda, recimo, ja, to je moja, to je moja obleka. Ne, kako, tista moda. Kako... Ni še oktober, ali da je tist mesec za tipanje. No. A ti se samo oktobra? Eni se skozi tipajo. No, prosim, kaj hočem povedati? Jaz sem recimo, to je moja dnevna obleka. Jaz spim tem, tečem, tem, jem, tem, telovadim. Zdaj pa povej, ali sem kot tak za na kolo? Ja. Si. Res? Si. Za na skiro? Ja. Kako ti na to gledaš? To me zanima. Jaz, moda za nekoga, ki je uradnik? Ali? Ja, jaz sem morda drugače razmišljal, ampak te besedne zveze že nekaj časa nisem uporabljal. Ko sem bil v Milanu, dobro. Sem gledal in občudoval ljudi, ki se skozi celo leto vozijo v službo z motorji. Okay. Z mopedi, motorji, vespami, tudi močnejšimi motorji. In so bili to ljudje v obleki, ja? V plašču, pol, ki je bila jesena ali pa zima, in čeladi, in celo tistimi grelci za roke, veš, si videl to kdaj, ki imaš v bistvu kot rokavice, ki so že na motorju gor naštimane in potem sam roke noter daš in peleš. Če te zanese, ki padeš, ne moreš vrniti. Da celovito padeš. Ka Biden na kolesu. Ka Biden na kolesu. V glavnem. Ste videli to? Bomo zdaj dal klip. Evo. Kako je padel. Ja. Glej, včasih te življenje presenet. Bova videla, kakšna bova midva pri teh letih. Naprav zanima. Mrtva. Veš,
okay. Mrtva. Ja, in imajo tudi recimo take dekce za na motor in take stvari, tako da čez celo leto vozijo, ampak vozijo v obleka. Se pravi, ni treba biti vedno oblečen kot Valentino Rossi, ko greš na motor, če se zapelješ v center. In jaz tudi na kolesu ne kompliciram. Jaz ne dam vedno tistih pajki z obleženo ritjo, kar bi bilo včasih dobro. Ja, vidiš, jaz pa ne. Ti pa ne. Ne. Se pravi, ti, ko greš na kolo, moraš biti oblečen kot jaz Lance na kolo, Armstrong. A snor, da se ubijem res. Pejva zdaj na citate. Ja, gre na citate, ja. V glavnem, ljudje, ki parkirajo na prostoru, ki je rezervirano za invalide. In jih dobijo. In jih dobijo. Mestni radarji. Samo minutko sem bil parkiran. To je ok, če sam minutko ne, to radar že spregleda. Ja, ne vem če. A, ne. Mislim, jaz ne bi dal nobenega izgovora, To sem hotel prej reči. Če bi bil sramotilen steber, bi dal jaz na tja prvezu. Edin, če bi videl tega človeka, ne, ki nima invalidske nalepke, iz pogleda se da telečega recimo razbrati, a je invalid v glavi, a je moten. Prideva do tega. Mislim, a je ruknje. Nasleden izgovor, težko hodim. Težko hodim, ja pa si invalid. Zakaj nimaš nalepke? Ja. Je moje vprašanje. Ja, to pa pol sam še v bistvu stvar papirologije, ne? Kaj pa, če reče medklic, ideja, čakam na nalepko, vlogo sem oddal. Vlogo sem oddal. Ja, pa če hodi tako. Pa ta državni aparat še vedno melje. Ja. Okay. Ta je težka. Pol mu pa mora radar reči, da pokažte mi un listek, veš, kaj ga vzameš, kdaj si na vrsti. Da greš na upravno enoto. Čakalni listek. Sam, da mu ne da tiste od mesnice, ne? Ja. Številka 20. Ker jaz verjamem, da je tudi veliko invalidov, ki niso potrjeni invalidi. Mislim, potrjeni, ki niso legalizirani invalidi z dokumentom. Ki še niso, ja. Ne moreš ti reči, da sem pa invalid, ti se moraš poistovetiti. Greja naprej. V trgovino sem skočil, še minuta ni minila, bil sem operiran. In čakam na izvid, a sem invalid ali ne, ali kaj? Tega ne piše. Sej je samo za 5 minut, ok. A to je ista kot minuto? Sej so vsa parkirna mesta prazna. Kaj pa niste trgovino zapelil? Kaj pa niste do blagajne zapelil, pol? Bodite fleksibilni, če bi bila gneča, ne bi parkiral. Aha, se pravi, hotel povedati, da tudi če pride invalid, da ima še zmer mesta za parkiranje. Nekdo drug je kriv. Vedno je nekdo drug kriv. Samo na banko sem skočil vse to, zakaj tega ne razumete? Saj nikogar nisem oviral. A, te so pa že malo, to pa že vidim, kam se zdaj gibljamo. Zdaj pa pridem kam se gibljamo? Kam? K pravnim vodam. Mhm. Država nas dela invalide, zato imam to pravico. A to je nekdo rekel? Ja. Tja. A bi temu čez prste pogledal? Država nas dela invalide, zdaj kaj je hotel s tem povedati? Lahko ima en osebno izkušnjo slabo. Pazi to. Saj invalidi tudi zasedajo pločnike in druga parkirna mesta in ne dobijo kazni. Ne, invalid mora tudi dobiti kazen. Čak mal, a zdaj... Jaz mislim, da vsi dobijo. To je sam slab izgovor. To je sam slab izgovor. Zakon je za vse. In vsi so enaki pred zakonom. To je res. Zdaj, a si invalid, ali si pretegnjen, ali pa sem nor. Pazi tega. Ja. Sej, če bi prišel invalid, bi se mu umaknil. Ja. Sej, sem invalid, samo karte nimam. Vidiš, ta izgovor, ki si ga ti omenil. To je ta. Ja, kaj pa reče redar v takem primeru? Dokaži. Ja. To pa naredi res, salto. Ne, se salto ne zna vsak narediti. Bit redar je zakomplicirana služba. Jaz ne bi bil. Kje pa je tabla, ki prepoveduje parkirati na tem mestu neinvalidom? To je pravna. Ta je pa čist pravna. To je pravna. Čist pravna. Prepovedano? Rezervirano za invalide, ampak nikjer pa ne piše, da je pa prepovedano za tiste, ki niso invalidi. Zdaj smo dali idejo nekomu, da bo šel tožt mestno občino. Jaz sem novinarka in zdaj lahko tukaj parkiram za 5 minut. Kje pa to piše? Ja, to je... Kjera novinarka je pa to bila? In kaj je raziskovala? Katera televizija? Nisem nalašč parkiral na tem mestu, samo poskrbeti sem hotel, da bo imel invalid, ko pride zagotovljeno prosto parkirno mesto. To je pa čestitke. To je pa nobel, to je pa kavalirska. To je pa čestitke za izvirnost. Jaz imam invalidsko karto, samo danes sem jo posodila babici.
To je pa že humor, to je pa že... Ja, ne, tam je najbolj nasmejala. Kakšni dobri izgovor. Sam to, te mestni redarji, ne, človek se ne zaveda, koliko imajo te opravka z enimi ljudmi. Ne. Ne, res, res. Jaz mislim, da bi mestni redarji morali imeti bonificiran delovni staž. Kaj to točno pomeni? Da dobiš leto pa pol ali pa dve leti na eno leto delovne dobe. Aha, se pravi, da delaš pol delovne dobe na življenje. Ja, recimo, ja. Ja, ker mislim, da te zmozgajo tako, da Bog pomaga. Kako pa dobiš ta, jaz bi tudi to... Bonificiran delovni staž. Včasih so jih imeli, ne vem, v kakšnih rudnikih ali kje imajo bonificiran delovni staž. Kakšen rudnik? Te dan se peleš po Ljubljan, pa je že dosti stresno, lahko že dobiš staž. Jaz mislim, da v zdravstvu bi moram imeti tudi bonificirane delovni staž. Ne, to pa itak. Ja, sem zdravstvo, jaz mislim, zdravstvo mora najprej delati. Če hočeš, če se hočeš. Hvala, da ste bili z nami. In do naslednjič. Če bo naslednjič. A ne sme biti kritičen. Lahko, ampak sam do sebe. No, ampak pot po mestu, ne, pa je razgled. Pot, razgled. Drnovško si. Brode. Brode. Kaj je bil Brodi? Brodi je bil. A ja, kuža. Pa še en je bil pa kaj? Jo. Po politiku je bil poimenovan. Po enemu politiku italijansko. Prodi. Prodi? Prodi pa Brodi. Ali je bil Prodi? Ne vem, da je bil neki tem smislu. Sam vem, da je tudi...